Želim vam nekaj povedati. Gre za nekaj nevidnega, kar močno vpliva na naša življenja. Gre za edinstveno okolje, kjer ste dobrodošli vsi. Kjer lahko govorite svobodno, brez groženj zaporom. Okolje, kjer prihodnost ni v rokah ene osebe. Kjer lahko poljubite kogarkoli želite. Kjer se počutimo varno in si pomagamo. To okolje je dragoceno in v njem vlada demokracija. Pridruži se skupajsmo.eu za demokracijo. Spoštovane in cenjeni, lepo pozdravljeni in dobrodošli v Hiši EU na dogodku 100 dni pred volitvami. Najlepša hvala za udeležbo, veseli nas izkazano zanimanje za vsebine, ki imajo vpliv na naše življenje. Dobrodošli tudi vsi, ki boste pogovor spremljali preko spletne povezave. Še posebej pa je spodbudno, da današnjo razpravo spremljajo mladi, med njimi tudi takšni, ki bodo na tokratnih volitvah v Evropski parlament lahko prvič izkoristili svojo volilno pravico in so odločali o sobivanju v razširjeni evropski družini. Zakaj so tokratne volitve spet, tako kot vsakokratne, na svoj način posebne in edinstvene, ter kako lahko drugačna razmerja političnih sil spremenijo podobo in življenje na stari celini? Razmere so zahtevne tako v Evropi kot neposredni soseščini. Minevata dve leti od začetka ruske invazije na Ukrajino. Nič ne kaže na konec vojne, spremljamo brutalno vojno in posledično humanitarno katastrofo neverjetnih razsežnosti v Gazi, na katero se Evropa ne odziva enotno. Tudi gospodarski obeti postavljajo pod vprašaj globalno konkurenčnost evropskega gospodarstva, zeleni prehod, leitmotiv povezave v iztekajočem se mandatu vse bolj razdvaja evropsko politiko. Torej, s kakšnimi družbenimi, gospodarskimi in političnimi izzivi smo soočeni pred junijskim odločanjem v 27. držav članic Unije. O tem s tokratnimi našimi in vašimi gosti, ki jih prav lepo pozdravljam. Z nami so z moje desne, se pravi z vaše leve, Sabina Lange, z Centra za mednarodne odnose na FDV, tudi predavateljica na Evropskem inštitutu za javno administracijo v Maastrichtu. Igor Zorčič, novi direktor Državne volilne komisije, Marta Kos, nekdanja veleposlanica v Nemčiji in Švici, sicer pa predstavnica Združenja ONAV in Andra Zorko, politični analitik, partner družbe Valikon, ki izvaja tržne in javnomnenjske raziskave. Vsem skupaj lep pozdrav. Proti koncu današnje razprave vas bomo povabili tudi k vprašanjem, tako da pozorno prisluhnite in dobrodošli, da se nam na koncu pridružite s kakšnim mnenjem ali vprašanjem. Začeli bi pa, za začetek bi se pa ozrli morda 20 let nazaj, v trenutek, ko je Slovenija vstopila v razširjeno evropsko družino, natančneje 1. maja se je to zgodilo. Gospod Marta Kos, vi ste takrat bili vodja vladnega urada za komuniciranje. Takratna kampanja Doma v Evropi je bila kasneje tudi nagrajena. Bi vas prosil, če morda pobrskate po spominu, pa nam poveste, kako se vi spominjate tistega časa. V naši korespondenci, ko smo se dogovarjali za ta pogovor, ste omenjali vrvež, proevropsko vrenje v Sloveniji, kako bi tisti trenutek primerjali z današnjim? Bilo je res nekaj posebnega. Bila sem pa samo na uradu za komuniciranje v prvem delu, kasneje pa na gospodarski zbornici Slovenije, ampak v obeh institucijah je bilo članstvo Slovenije v Evropski uniji v ospredju. Se mi zdi, ne, da potem, ko smo stopili v Evropsko, ko smo se osamosvojili, je bil naš prvi velik cilj ne toliko postati član NATO, temveč prej Evropske unije. Tako da smo takrat za naše razmere, ne, na UKOM-u dobili rekordno veliko število, rekordno velik znesek, čez 100 milijonov tolarjev, eden največjih projektov in lotili smo se ga že leta 1998, kar pomeni, da je kampanja, ki je trajala precej dolgo, kampanja, ki je bila kasneje tudi nagrajena.
za zelo uspešno. Zelo sem pa tudi vesela, ko vidim, da Slovenski državni zbor danes ob 20. obletnici članstva uporablja še vedno celostno grafično podobo od takrat. Takrat smo naredili zvezdo, ki ima evropski barvi rumeno in pa modro in pa seveda slovensko zeleno barvo. In zelo posrečen se mi zdi še vedno tudi ne slogan doma v Evropi in v angleščini ne home in Europe, dom v Evropi, ne, čeprav so nas nekateri takrat kritizirali, da mi smo itak že ves čas bili del Evrope, zakaj moramo zdaj to še posebej izpostavljati. Ampak nazaj k vašemu vprašanju, se mi zdi, da energija, ki je vladala takrat v smislu uresničevanja zelo velikih ciljev, sem jo kasneje redko kdaj občutila, predvsem zaradi tega, ker je, ne da je bilo samoumevno, da bomo postali Evropska unija, temveč kaj moramo narediti, da nas bodo sprejeli. In tudi, ko sem bila na gospodarski zbornici Slovenije, smo tesno sodelovali s pogajalsko skupino, s gospodom Janezom Potočnikom in smo, spomnim se še, ne, vse je bilo še na papirju, ni bilo družbenih omrežij, smo za vsako področje posebej izdelali velik fascikl, kaj čaka slovensko gospodarstvo na tem in tem področju. Janez Potočnik in vodje posameznih poglavij so prihajali na gospodarsko zbornico, informirali vse, skratka, velika pričakovanja, in pa silna želja, da se Slovenija izkaže kot zelo dobro pripravljena, kar smo tudi pokazali in seveda potem s članstvom v Evropski uniji kot prva država z ozemlja nekdanje Jugoslavije, ki nam je to tudi uspelo. Danes si želim, da bi energija, ki smo jo čutili, takrat bila bolj pogosto prisotna. Se mi pa zdi, da ko nimamo več pred seboj tako zelo velikih nalog, kot so včasih bile, da smo enostavno zgubljeni, kaj pa zdaj? Volilna udeležba na evropskih volitvah je v Sloveniji tradicionalno nizka ali pa precej nižja kot na nacionalnih volitvah. Leta 2019, ko je bila najvišja, je volilo zgolj slabih 29% volilnih upravičencev, to je manj kot pol milijona ljudi. Gospod Zorko, če sem malce provokativen, ali nam gredo evropski voditelji premalo na živce, da bi šli glasovati proti, kar je pogosto glavna mantra slovenskih volivcev, ali kot se vi izražite, taktično glasovanje, tega na evropskih volitvah v glavnem ne doživljamo? Zdaj, jaz ne vem, koliko nam grejo na živce, ne. Vem pa, da na evropskih volitvah definitivno ni taktičnih volivcev. In v Sloveniji smo zadnjih 15 let priča volitvam, kjer se vsaj polovica volilnega telesa odloča taktično, se pravi, da glasujejo proti nekomu, ne pa za neko iskreno izbiro. In ko sem bil pred časom vprašan, koliko pa pravzaprav je v Sloveniji iskrenih volivcev, ki so iskreni podporniki strank, sem prišel do številke, ki je zelo podobna številki, ki jo potem doživimo na evropskih volitvah. Skratka, na evropske volitve pridejo volivci, ki podprejo svoje stranke, ker so tudi sicer podporniki teh strank. Ta udeležba sicer je nizka, če jo primerjamo z udeležbo na državnozborskih volitvah, še posebej aprila 2020, kar je pa bil seveda ekstremen primer, ki se ne bo ponovil še kar nekaj let, ali pa je seveda nizka tudi, če jo primerjamo z udeležbo na evropskih volitvah v razvitih evropskih demokracijah zahodne Evrope. Ni pa tako zelo nizka, če jo primerjamo z vzhodnoevropskimi državami, niti ni najnižja med vsemi. Nizka volilna udeležba je tudi ena od lastnosti vzhodnoevropskih držav, kar se da tudi historično pojasniti. Gre za države, ki nimajo dolge zgodovine parlamentarne demokracije in niti nesvobodnih volitev. In če gledamo mogoče tako z te časovne perspektive za obdobja, ki ga je Marta omenjala, mi smo 91. leta doživeli domnevno tisočletne sanje. To mi je še vedno toliko smešen, ne. Kje je to zabeleženo? Kje se je to začelo? In po 15 letih. Na knježjem kamnu mogoče. Ja, tam mislim, da nekaj drugega piše. Ne. V glavnem, samo niti ne 15 let po tema, ne, smo bili že del neke širše skupnosti. Spet. Ne. Mi smo komaj dobro osvojili, kaj to sploh pomeni parlamentarna demokracija in svobodno odločanje, smo bili že soočeni s še enim soočenjem v neki skupnosti, s katero se pa tistem trenutku absolutno nismo mogli do te mere identificirati, kot smo se lahko s tem tisočletnim senom, da tako rečem. Ne. Tako da mene ta udeležba, taka kot je, ne preseneča, mislim pa, da bo letos više. Podatek iz decembrskega eurobarometra kaže, oziroma 57% vprašanih v Sloveniji odgovorilo, da se bodo udeležili volitev. Lahko na podlagi tega sklepamo, da bi utegnila biti udeležba više?
Samo na podlagi tega odstotka takega, kot je, ne, ker je to seveda spet ena pretirana številka, sem šel pa preveriti, kakšna je bila ta številka pred 5 leti. Bila je približno za 10 odstotnih točk nižja in če vzamemo ta količnik takratne napovedi in takratne deležbe in zdajšnje napovedi, bomo prišli na 35%, kar pa je po mojem mnenju realna zgornja meja, bom rekel, no, za letošnje volitve. Ključna stvar pri tem pa je, ne da bi šlo zdaj za, da ne bomo se delali kakšnih iluzij, ne, za neko večjo pripadnost ali pa za drugačen razmislek, zakaj so evropske volitve pomembne in zakaj bi se nekdo udeležil, ampak zato, ker smo v slovenskem volilnem telesu v zadnjih par letih priča generacijski spremembi. Namreč nizka volilna deležba je bila lastnost, še vedno je lastnost komenovane milenijske generacije, generacije Y. To mi grede tudi generacija, ki se v najmanjši meri udeleževala cepljenja in kot zanimivost, korelacija med stopnjo cepljenja in udeležbo na volitvah v Evropi je zelo visoka. In spet začuda v vzhodni Evropi nižja. V glavnem, ta generacija je imela značilno nižjo volilno deležbo, za njo prihaja generacija Z, tako imenovana, katere volilno deležbe pa že na ravni državnega poprečja. To se 2014, ko so prvi volivci te generacije prišli, še ni poznalo, ker jih je bilo premalo, 2018 pa že in tudi letos jih bo še več in zaradi tega, ker je med njimi višja volilna deležba, govorimo o starostni skupini 18-29 let, bo ta deležba letos višja. Doktor Sabina Lange, vi že vrsto let pozorno spremljate mednarodno dogajanje, seveda zlasti v Evropski uniji. Zdaj kampanja, ki jo bodo evropske institucije, tudi pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji, peljale, bo šla v smeri nagovarjanja, ljudi naj se v čim večji meri udeležijo volitev. Pa bi vas vprašal, kako volitve dejansko vplivajo na politične procese, na evropski ravni in v parlamentu, pa seveda kako posledično tudi na življenje volivk in volivcev, torej državljanov, držav članic. Najlepša hvala. Jaz bi kar začela še z dodatnimi argumenti, zakaj je tudi v zahodni Evropi volilna udeležba na evropskih volitvah nižja kot na ostalih volitvah. Eden od argumentov je nizko zaupanje v institucije in posebej nizko zaupanje v evropske institucije, torej tam, kjer pač so recimo malo manj proevropski ali pa so bolj euroskeptični ali eurokritični, je udeležba nižja. In pa nižja je tam, oziroma se pozna razlika, kjer je poznavanje EU nižje. Torej bolj poznavamo EU in vpliv EU na naše življenje, višja je udeležba na volitvah. No in tukaj zdaj pridemo do tega, kako pa dejansko te volitve in EU sploh vplivajo na naše življenje. In tu se mi zdi zelo pomembno izpostaviti, da se je v zadnjih 20 letih to precej spremenilo. Tist prelomnica nekje je 2009 in vstop veljavo Lizbonske pogodbe, ki je razširila pristojnosti Evropskega parlamenta tako na, bom rekla, področju politike kot na področju posameznih politik. Tako sedaj Evropski parlament dejansko skupaj z našimi predsedniki vlad držav in seveda z ministri, torej skupaj z našimi vladami, so odločena približno 90% vseh zakonov, ki se nas tičejo. In tiče se nas ogromno zakonov, ki so na EU ravni. Omenjeno je že bilo recimo vse, kar se tiče delovanja notranjega trga, torej kako jaz kot recimo neka firma, bom rekla, kar da vsi razumemo, delujem na notranjem trgu in pod kakšnimi pogoji in kako lahko izvažam in kako lahko uvažam. To so pogoji, ki jih ustvarja Evropska unija. Kako jaz kot kmet delujem in s čim in pod kakšnimi pogoji so tudi stvari, ki jih določajo v grobih okvirih na ravni Evropske unije in ne nazadnje tudi kako jaz oziroma kaj zmorem kot študent, ne, neke podporne dejavnosti, recimo Erasmus, ker ravno vidim napisano pred sabo. Skratka, gre čez celoten spekter našega življenja, ne glede na to, kaj smo vpeti, da ne govorim seveda o naših tudi pravicah, o čemer se ogromno govori. Tako da ta sprememba, da Evropski parlament ne samo naše države, članice, ne samo naše vlade vpliva na naše življenje, mislim, da je to ključna sprememba od leta 2009 naprej. In druga stvar je pa tudi dejstvo, da Evropski parlament ima vlogo pri določanju voditeljev na strani EU. Ne bom citirala pogodbe, ampak dejansko rezultat evropskih volitev bo imel neke posledice za imenovanje nominacijo predsednika, predsednice Evropske komisije, ampak potem je pa vseeno parlament tisti, s katerim se bo ona ponovno pogajala o tem, kakšne bodo smernice za naslednjih 5 let. In ta pogajanja so bila zelo težka že 5 let nazaj in so odražala, rezultat teh pogajanj je odražal sestavo Evropskega parlamenta in mislim, da tokrat kaže, da bo to še bolj ključno glede na
zgodnje prognoze rezultatov Evropskega parlamenta. In jaz bi to končala. Do tega še pridemo, ja. Zdaj, kot rečeno, ne, slišali smo danes tudi, ki smo že gledali napovedi za kampanjo, za povišanje udeležbe, više kot je udeležba, bolj čvrsta in bolj trdna je naša demokracija. Razlogo za nizko udeležbo poznamo več od tega, da se mladi, če govorimo o mladih, ne, za katere je kolega Zorko omenil, da naj bi se tokratnih volitev po nekih projekcijah v večjem številu udeležili, od tega, da se ne razumejo na politiko, da imajo nizko zaupanje v politične institucije, mnogi pa menijo, da običajen posameznik nima vpliva na početje oblasti. Pa bi vas, gospod Zorčič, kot direktorja Državne volilne komisije, ki bo izpeljala oziroma izvedla na izvedbeni ravni volitve pri nas, vprašal, ali je to res? Oziroma, kakšen vpliv imamo z udeležbo na volitvah, ko imamo najbolj neposreden stik z demokracijo in nekako vpliv na krojenje lastne usode? Ja, hvala za besedo. Torej, če se mogoče vrnem na prejšnje debate o nizki volilni deležbi, bi mogoče izpostavil še en vidik. Menim namreč, da nizki volilni deležbi na volitvah v Evropski parlament botrujejo tudi dogajanja v politiki posameznih držav, torej v notranji politiki, ki se nekako reflektira potem tudi na nizko udeležbo pri volitvah v Evropski parlament. Namreč se mi zdi, da sploh v vzhodnih državah je evropska politika pogosto tarča oziroma priročen izgovor pri nedoseganju ciljev na notranjepolitičnem področju. Politiki se dosti krat sklicujejo na Brusel ali pa ga krivijo za določene zadeve, ki so morda popolnoma v ingerenciji torej politike posameznih držav oziroma so stvar notranje politike. In jaz mislim, da državljani včasih težko potem ločijo, oziroma volivke in volivci težko ločijo, kaj so tiste teme, ki spadajo nekako na področje notranje politike, kaj so tiste, ki spadajo na področje delovanja Evropske unije. Če pogledamo zadnji eurobarometer, so na primer anketiranci visoko na lestvico tem, do katerih imajo velika pričakovanja, postavili javno zdravstvo, za katerega vemo, da spada nekoliko bolj v področje posameznih držav članic, ampak na drugi strani nam pa kaže to, da verjetno skozi sito informacij, ki so mu nekako priča pri politični razpravi znotraj posamezne države, ne morejo točno ločiti, kaj spada kam, in potem včasih najdejo Evropsko unijo, Evropski parlament tudi kot grešnega kozla. Jaz lahko kot direktor Državne volilne komisije vsakemu državljanu Slovenije ali pa Evropske unije, vsakemu volivcu in volivki povem, da je njihov glas neizmerno pomemben. Pomemben je tako, kot če bi dve vreči peska postavili na eno tehnico, če samo en kamenček vzamemo iz ene vreče, bo prevagala druga vreča. In tako je tudi pri vseh politikah. Namreč vsak glas šteje in mislim, da je potrebno že pri mladih delati na tem, da se tega, kolikor le da, celovito zavedajo in da tudi postanejo homo politicus. Seveda pa njihova vloga ni samo v tem, da dajo glas, njihova vloga je tudi v tem, da aktivno participirajo v politiki, da povedo, kje vidijo probleme, kaj si želijo spremeniti in podobno. Zdaj, omenjali ste že teme, ki jih pričakujejo ljudje oziroma do katerih imajo državljani Evropske unije, sodeč po raziskavi Eurobarometer visoka pričakovanja, omenili ste javno zdravje, na vrhu tudi boj proti revščini, socialni izključenosti, ukrepi na področju podnebnih sprememb in tako naprej. Pri tem bi omenil, da je Unijo v iztekajočem se mandatu zaznamovalo več kriz, od epidemije, energetska kriza, migracija, na to še seveda že omenjeni vojni v Ukrajini in Gazi. In prav zaradi slednjih se zdi, da je zeleni prehod, ki je predstavljal nekak leitmotiv tega mandata, začela izpodrivati razprava o varnosti in vlaganjih v obrambo. Morda istočnica za vse, kaj je trenutno agenda Evropske unije
zeleni prehod, ki potencira nezadovoljstvo v kmetijstvu, industriji ali varnost, obroževanje. Morda bi začeli pri vas, profesorica. Jaz bi najprej rekla, tista malha, ki jo imamo, je pač kolikor je, ne? Je pač 100. In je treba razdeliti in odvisno od tega, kakšne so prioritete, kakšen je rezultat volitev, kdo uspe svojo agendo postaviti naprej, tako razdelimo teh 100. Včasih pa lahko tudi investiramo in namesto teh 100 imamo tudi več, ampak te investicije zahtevajo čas in zahtevajo strategijo in tudi vizijo. Mislim, da smo trenutno smo res ravno v torej spomladi 2000, ali še zima, no, 2023, v obdobju, ko se ta dolgoročna agenda ponovno oblikuje. Tista, ki se je oblikovala 2019, je bila večkrat izzvana in mora biti zdaj res malo pač spodrinjena. In ravno kar smo v tem obdobju, ko se oblikujejo nove v svetu, pod vodstvom belgijskega predsedovanja obstaja proces oblikovanja te nove strateške agende za naslednjih 5 let, ki se bo sprejela junija, potem pa sledi ta postopek, kjer bo Evropska komisija podala svoje, na osnovi te strateške agende, svoje prednostne naloge. Kakšne te bojo, bo delno tudi odvisno od volitev, ampak ene teme so, mislim, da zelo na vrhu in bo jih bo težko spodriniti, imamo pa pač boj med tistim, kar je nekdo imenoval tistim, torej med ljudmi, ki jih skrbi, kako bodo prišli do konca meseca, in ljudmi, ki jih skrbi, kako bomo živeli čez 2 generacije. In tu nekje se mislim, da bo ta boj pač odigral in mislim, da bo ključnega pomena predvsem pač politična komunikacija pri tem. Gospa Kos, izvolite. Drži, 100% je ta vreča. Tudi pretekle komisije so si zadajale strategije, čemu bodo sledile. Realnost je potem pa veliko krat drugačna. In se mi zdi, da od finančne krize leta 2008 se je morala strategija ali pa način delovanja Evropske komisije in evropskih institucij prilagajati temu, kar se je enostavno dogajalo. Finančna kriza, potem smo imeli migracije od leta 2015, potem je prišel COVID in vojna v Ukrajini. Pomeni, da ne glede na to, ne, da si zastavi Evropska komisija določen program, in ima potem tudi podporo, jo prehitevajo, ne bom rekla dnevni, ampak letni dogodki. In se mi zdi, da ena od prednosti Evropske unije je ravno v tem, da se je sposobna kljub mukam in težavam prilagajati in odzivati na to. Ampak migrantska kriza, upam, da z letošnjim letom mogoče malo več, a ne na poti do končne rešitve, ne vemo kako. Ukrajinska kriza, pogledajte, ne, z sankcijami, ki jih je Evropska unija uvedla proti Rusiji, smo prišli do tega, da bo imela Rusija, ki trpi sankcije, višjo gospodarsko rast od Nemčije, kjer bo 0,2%. Pomeni, imamo absurdne situacije, zaradi katerih seveda ne trpi samo Nemčija, trpi tudi Slovenija in pa celotna Evropska unija. Pomeni, nenehno prilagajanje na tako zelo velike izzive, česar ni zapisano v nobeni strategiji. V tem je treba iskati, ne, tudi ko bo naslednja Evropska komisija, kako se opremiti, kako postati močan, da se bo lahko odzivala na nepredvidljive stvari ali take stvari, seveda, v katerih je potem bistveno težje se odločati znotraj sistema Evropske unije, kakor smo recimo v zadnjih letih večkrat doživeli. Gospod Zorčič, kako vi vidite spreminjanje percepcije in agende znotraj Evropske unije, postajajo varnostna vprašanja tista, ki prehitevajo na lestvici neka druga vprašanja, ki si jih je Unija zastavila kot prioritetna? Tako kot je bilo že rečeno, zagotovo nekateri nepredvideni dogodki tempirajo dogajanje tudi v Bruslju. Ampak pomembno pri tem je, ali se Evropska unija odziva na način, da zadovolji neka temeljna pričakovanja svojih državljank in državljanov. Jaz mislim, da bodo ta temeljna pričakovanja najprej izkazana, seveda lahko jih ugotavljamo s pomočjo eurobarometra in podobnih raziskav, ampak vendarle se bodo najbolj natančno izkazala na teh volitvah.
Verjetno tudi na teh volitvah ne bo mogoče obseči vseh vprašanj, ki se bodo Evropske unije dotikala v naslednjih 5 letih, pa vendarle nekateri trendi kažejo na to, da v ospredje prihajajo teme, kot je varnostna politika, potem enakopravna sociala, demokracija, razvoj demokracije in podobno, in da mogoče nekoliko v ozadje prihajajo teme, ki se tičejo zelenega prehoda. Jaz bi težko tu dejal kakršnekoli napovedi, bi pa rekel takole, ne? Na eni strani bomo soočeni s tem, kakšna so pričakovanja volivk in volivcev, na drugi strani bodo tudi kandidati in kandidati izpostavili teme, za katere mislijo, da so pomembne, in to bo pač prišlo potem pri volilnem rezultatu do samega soočenja. Verjetno bo vsak skušal skozi svojo naracijo, skozi svoj program volivkam in volivcem predstaviti tisto, kar misli, da je res pomembno za obdobje naslednjih 5 let. Volivci bodo pa na koncu odločili, ali je to res ta tema, in bodo na koncu poverili tudi glas tistemu, od katerega pričakujejo, da bo izpolnil tisto, kar oni sami pričakujejo od Evropskega parlamenta in Evropske unije. Zdaj pomembno otegnejo kampanjo krojiti tudi neki novi akteri, ki se otegnejo pojaviti na teh volitvah oziroma prebiti skozi volilna sita. Ne? Projekcije kažejo, da gre v številnih državah pričakovati znaten premik v desno, pri čemer bodo v ospredje prišle tudi populistične protievropske politične sile, ki so iz evropskega odločanja v pomembni meri izključene. Gospod Zorko, kakšno kampanjo pričakujete ali pa lahko pričakujemo to zadevno? Ne? Govorimo seveda o porastu nekih skrajnejših političnih idej, da nima v Nemčiji, kjer alternativa za Nemčijo dosega že 20%. V številnih državah bi celo utegnili se zavihteti populisti ali pa protievropske stranke na vrh. Mislim, odkrito rečeno, moram priznati, da premalo vem o tem, da bi lahko sodil, kakšne kampanje bo imeli v posameznih državah. Jaz se pri volivcih, ki jih omenjate iz teh političnih polov, sprašujem, ali bodo na končen na dan volitev dejansko prišli na volitve. Ker ta del volilne baze je znan po tem, da je zelo glasen, malo manj pa potem, ko je potrebno to realizirati. Ne? In koliko bo tega res, jaz tega res ne moramo oceniti. Dokler je v večini držav glavni razlog za udeležbo na evropskih volitvah podpora stranki, ki jo podpiraš, ne? Do takrat imajo absolutno prednost, se pravi, tradicionalne stranke, ki imajo večjo bazo zvestih volivcev. Stranke, ki jih naštevate, tega v resnici nimajo. To so stranke v nastajanju. In tudi njihova relativna moč je v resnici še vedno majhna. Ne? Bo pa morda res večja, kot je bila. Jaz tega ne poznam, da te mere, da bi lahko sodil, kakšen potencijal ima ta takšna kampanja po samih državah. Morda pa takole, kakšne družbene razmere so najbolj naklonjene ali pa povzročijo ta porast nekih novih političnih opcij, ki spodnašajo ali pa najedajo to politično ureditev, ki jo v Evropski uniji poznamo in jo vzdržujejo te tradicionalne tri velike politične družine, pa še v podpori mogoče zelenih. Mislim, to poznamo iz zgodovine. Ne vemo, v kakšnih razmerah se vzpostavljajo radikalne politične opcije in dobiva večjo podporo. Se pravi, to so razmere, v katerih prevladuje nek strah ali pa je ta strah celo spodbujen. Razmere večjih socialnih razlik, kjer se lahko določen del populacije počuti zapostavljenega. Če se takrat najde uspešen govorec, ki zna to populacijo nagovoriti, take sile pridobivajo na moči. Jaz mislim, da živimo, nažalost, res v časih, ko stvari so nemirne in nepredvidljive. Vojna res ni daleč od Evropske unije. Po drugi strani se v zadnjih mesecih vse pogosteje govori o realni grožnji vojaškega spopada v določenem številu in nekem obdobju tudi na evropskih tleh. Sicer mislim, da še nima takega odjeka ta narativ, kot bi ga otegnila med čez nekaj časa. In to so razmere, v katerih se bodo ljudje začeli spraševati o svojem statusu, o svoji varnosti, o varnosti svoje družine. In takrat seveda pridejo na prizorišče retorično spretni politiki, populistični, če hočete, ki znajo takšno volilno telo nagovoriti. To so razlogi,
pri katerih vznikajo radikalnejše politične ideje. Pogosto pa se v tem diskurzu akterji zatekajo tudi k poenostavitvam. Mogoče vprašanje za vas, gospa Marta Kos, kako naj te tradicionalne politične sile odgovorijo na to retoriko posploševanja, zastraševanja? Na splošno ne znam odgovoriti, lahko pa nekaj več povem o Nemčiji. Tam sem bila veleposlanica, ko se je začela alternativa za Nemčijo vzpenjati, ko še niso bili v nobenem deželnem parlamentu in tudi ne v zveznem parlamentu. In kot se prej rekli, ne, danes pa je alternativa za Nemčijo po zadnjo javnomnenjski raziskavi, če bi bile naslednjo nedeljo volitve na drugem mestu. Istočasno so se pa ljudje tudi odzvali množično na protestih po številnih nemških mestih. Vse to je zelo zanimivo. Ne? Protesti, skratka, po tistem srečanju, ne, ko so novinari odkrili, kjer naj bi pač se pogovarjali, kjer bi naj tudi AfD ne sodelovala, da je treba se iti remigracijo, skratka, očistiti Nemčijo, bom grdo rekla, ne zaželenih ljudi. Zanimivo je, da kljub temu, da je šlo več kot milijon ljudi na cesto, se v javnomnenjskih raziskavah pri rezultatu za AfD to ne pozna. AfD je padla je podpora za 3%, ampak je še vedno pri 19%. In pojavljajo se seveda tudi potem ideje in so tudi nekatere nekrščansko-demokratski politiki predlagali prepoved AfD-ja. Lahko povem anekdoto, ko je v mojem času v Berlinu prišla na obisk v nemški parlament delegacija slovenskega parlamenta, pa je res bila AfD še dosti manj močna, je nekdo od slovenskih poslancev vprašal, ali razmišljate o tem, da bi prepovedali stranko AfD. In bili smo v odboru za evropske zadeve v Bundestagu in je nekdo od nemških poslancev odgovoril, tako presenečeno, pa vse mi smo demokratična država. Ne, ne bomo prepovedali, mi bomo reševali probleme, ki so pripeljali do vzpona AfD-ja. To je bilo leta 2016, kar pomeni, da v 8 letih tega seveda aktualni politiki ni uspelo. In zanimiv je citat zadnjih dni od Sare Wagenknecht, ki je ustanovila zdaj svojo stranko in je rekla, da je velika hinavščina trenutne vladajoče koalicije, da hodi na demonstracije proti AfD-jem, ki je pa ravno se svojim ravnanjem povzročila vzpon AfD-ja. Moje mnenje je, da ne bo prišlo nikakor ne do prepovedi AfD-ja. Obstajajo zato seveda tudi zelo, zelo visoke ovire in nazadnje so v Nemčiji prepovedali eno stranko, mislim, da leta 1956 ali 1957, to je bila komunistična stranka. In zanimivo je, in to tudi govori o trdnosti nemške demokracije, da seveda ne gre samo za to, ali ima določena stranka nacistično retoriko, ali deluje proti sistemu lastne države, proti blaginji, ampak obstajati mora tudi realna moč, da lahko stranka te svoje ideje, o katerih govori, seveda tudi uresničiti. In to je ustavno sodišče nazadnje presodilo, a ne, pa dodalo te visoke ovire. Po drugi strani pa seveda Nemci trenutno ocenjujejo, da je desni ekstremizem in desni populizem, ta dva izraza se zdaj uporabljata, včasih smo samo o desnem ekstremizmu govorili, da sta največja grožnja nemške demokracije in na drugem mestu arogantnost oziroma vzvišenost vlade. In tu se mi zdi pomembno ta del tudi dodati. Pomeni, v kolikšni meri zdaj nemška civilna družba z demonstracijami, vse se je podobno dogajalo tudi pri nas v Sloveniji, v kolikšni meri je zdaj civilna družba, ki je korektiv aktualni vladajoči koaliciji, ki že 8 ali 10 let se ni sposobna soočati s težavami, ki so pripeljale do vzpona AfD-ja. Imamo pa seveda ne. Meni so je enkrat znani nemški filozof, ko se je AfD pojavljala, ne, in se je rekel, ok, se to boste vi ne, na hitro opravili s tem. Rekel, gospa veleposlanica, ne tako enostavno. Morate vedeti, da je v Nemčiji približno 20% prebivalcev latentnih neonacistov.
Tako da to me je tudi dalo marsikaj za razmisliti. No, gotovo so oči evropske javnosti najbolj uprte v Nemčijo kot vodilno evropsko politično in gospodarsko silo, ampak podatki Eurobarometra kažejo na to, da se utegnejo pomembne spremembe zgoditi tudi drugod. Morda za vas vprašanje, profesorica Lange, kakšna je verjetnost, da se poruši ravnovesje političnih sil, ki ga poznamo danes v Evropi? Prej sem omenjal, da to ravnovesje vzdržujejo tri velike politične družine, socialisti in demokrati, Evropska ljudska stranka in liberalci oziroma skupina Renew. Zavezane seveda tradicionalno k evropskim vrednotam, kot so vladavina prava, človekove pravice in podobno. Kako je ogrožena ta konstelacija sil? Torej, od volitev 2004 že opažamo upad teh treh največjih strank, ki se jim pač zmanjšuje večina, ampak zaenkrat imajo še vedno to večino. Oziroma, da sta pri 45%, mislim, da sta te veliki dve trenutno. Projekcije kažejo, da bi se naj zmanjšala ta večina, nekje na 42%, največ bo pri tem utrpela dejansko, bodo utrpeli liberalci. Nihče pa več sploh ne omenja zelenih tukaj, ki so občasno del tega, ampak njihove izgube bodo, kot kažejo te zgodnje projekcije, precej velike. Kakšna je verjetnost? Jaz bi šla en korak nazaj, pa nadaljevala tam, ko govorimo, kakšna bo agenda. Se mi zdi, da treba upoštevati tudi, da je Evropska unija precej velika, geografsko, in ima v tej svoji geografski raznolikosti tudi različne realnosti, kar se tiče občutka, kaj me trenutno ogroža, kaj je moja težava, kaj je moj problem. In če pogledate te ankete po Evropi, boste videli, da je razumevanje tega, kaj je moj problem jutri na Poljskem, zelo različno od tega na Portugalskem. In nekje je varnost tista, nekje je to najti stanovanje v Lizboni, potem imamo vmes po južnem delu še vedno precejšnje posledice COVID-a, drugje imamo hude ekonomske težave. Tako da bo zanimivo gledati ravno z vidika teh tem po posameznih državah, kaj bo najbolj pač vplivalo na rezultat. To bojo pa seveda določile politične stranke v vsaki od teh držav samih. Ne? In zdaj Nemčija res ima 96 poslancev v 720, od 720 poslancev, ki bodo v parlamentu, ampak še vedno, ne, jih je še vedno precej ostalih drugih. In se mi zdi ključnega pomena bo, kako se bodo v vseh teh državah pač obnašale te stranke, ki trenutno tvorijo to sredino. Torej Evropska ljudska stranka oziroma skupina Evropske ljudske stranke, kako bodo v vsaki posamezni državi se one odločile, da se pozicionirajo v odnosu do stran, ki so malo desno in zelo, zelo desno od njih, mislim, da bo to ključnega pomena. In tukaj že imamo boj v Nemčiji, vsake toliko se nakaže, da pa mogoče pa malo bi sodelovali, potem nekdo malo po prstih, pa spet ne. In se mi zdi v naslednjih par tednih ali pa mogoče mesecih bo ključnega pomena, kaj bo nemška CDU in CSU, malo manj, ampak CDU, torej kaj bo Friedrich Merz rekel o tem, ali bomo ali ne bomo sodelovali. Ker tisti trenutek, ko rečeš, ne bomo sodelovali, je vsak glas, ki ga jaz dam za AFD, pač zgubljen. Torej, zakaj bi volil za njih? In imamo primere, kjer se je to izkazalo kot dobra strategija, recimo Španija, in imamo primere, kjer se je to izkazalo kot slaba strategija, recimo Nizozemska. Zdaj trenutno med temi proevropskimi silami velja načelni dogovor o nesodelovanju z ekstremnimi političnimi skupinami, če govorimo o Evropskem parlamentu, se pravi tako imenovani kordon sanitar. Ali menite, da se lahko to v novem sklicu spremeni, glede na to, da še zdajšnja in verjetno bodoča predsednica Evropske komisije že nakazuje možnost sodelovanja z konzervativci in reformisti pod določenimi pogoji, seveda spoštovanja preomenjenih načel Evropske unije, na katerih je pač povezava utemeljena skozi desetletja. Torej, ta kordon soniter deluje na več proceduralnih in vsebinskih področjih, recimo, da se nekako ne pripusti določenih tem na debate v Evropskem parlamentu, hkrati pa tudi, da se ne bolj dopusti izvolitve kandidatov iz teh strank na opozicije v Evropskem parlamentu. Ampak to je utemeljeno na tem, da so te stranke nekoč ne bile samo skrajne, ampak tudi protisistemske.
In je popolnoma logično, da ti ne želiš nekoga protisistemskega na vodstvenih pozicijah v sistemu. Zdaj, če pa te stranke niso več protisistemske, ampak so samo kritične in delujejo popolnoma demokratično, potem pa je to drugo vprašanje. Tako da mislim, da bo zdaj nijansa med tistimi strankami, ki dejansko so protisistemske v smislu tudi proti temeljnim vrednotam, in tistimi, ki so kritične. In tukaj mislim, da je to trdo delo, ki ga lahko opažate med von der Leyenovo in Melonijevo, ker poskuša tudi stranke, ki so recimo malo preveč na desno, pripeljati v tolikšni meri, da spadajo v ta demokratični proces in potem delati za njimi, pač v okviru tega demokratičnega procesa. Ker ne, je popolnoma demokratično, da se z nekom ne strinjaš, dokler pač se strinjamo o tem, kaj so naše apsolutno temeljne vrednote. Torej, ali bo kordon saniter zdržal ali ne, jaz mislim, da nekatere stranke bodo zunaj, za druge pa je odvisno tega, kako se bo izkazale produktivno in kreativno v procesu sedaj volitev in snovanja novih voditeljev po volitvah. Še k tem besedam, kakšna misel za dodat, preden se preselimo na domače politično prizorišče. Morda potem bi začeli z vami, gospod Zorčič, ali bomo sploh šli v Sloveniji na evropske volitve? Morda opomnik za tiste, ki tega vprašanja ne razumejo. Torej, sodelovanje pri izvedbi volitev je odreklo kar nekaj, mislim, da 29 uslužbencev z Ljubljanske upravne enote, to so tajniki volilnih komisij. Možnost odrekanja sodelovanja omenjajo tudi sodniki zaradi spora z vlado glede neuresničevanja ustavne odločbe v zvezi s plačami sodnikov kot predstavnikov tretje veje oblasti. Skratka, to so okoliščine, ki te dni še vedno verjetno kravžljajo živce uslužbencem komisije in novemu direktorju. To sta samo dve okoliščine. V okoliščini v resnici je nekoliko več. Dejansko imamo tudi v proračunu oziroma rebalansu proračuna odmerjenega premalo denarja, da ne rečem, da se ukvarjamo tudi z nekaterimi težavami, ki se pojavljajo ob nadgradnji informacijskih sistemov, pa da bo to v marcu zaključeno. Zdaj, volitve bodo, to lahko zagotovim. To je naša naloga, da organiziramo volišča okrajne volilne komisije. Jaz mislim, da ne glede na to, da so volitve, ne, ali pa državna volilna komisija postala priročna tarča za razne stavkajoče skupine, da bi se vendarle morali zavedati, da so volitve en temeljni demokratični proces, ki mora imeti apsolutno prednost v družbi pred vsemi drugimi vprašanji. Če nimamo volitev, nimamo demokracije, in jaz mislim, da se tega mora zavedati tako politika, kot vsi tisti, ki v tem procesu volitev pri volilnih opravilih sodelujejo. Tako da me čudi, moram reči, da me to čudi, da je to prišlo prva ta pobuda, ideja o bojkotu volitev z vrst sodnikov. Kolikor mi je znano, se sodniki vendarle odločajo, da bodo sodelovali na volitvah, pa vendarle, glede na to, da je tudi Beneška komisija priporočila, da naj bodo sodniki udeleženi v telesih, ki organizirajo volitve, verjetno takrat pred očmi niso imeli tega scenarija, da bi pa sami sodniki odrekli to možnost. Tako da jaz si želim, da pred volitvami, torej pred 9. junijem, dobimo tudi nedvomno zagotovilo sodnikov, da bodo sodelovali. Dobivamo jih seveda skozi soglasja, ki jih pridobivamo na državni volilni komisiji, posamezna soglasja ob menjavi posameznih članov okrajnih volilnih komisij, ampak vendarle bi želel slišati eno enotno sporočilo. Kar se tiče denarnih sredstev, imeli smo pogovor na Ministrstvu za finance, mislim, da je to vprašanje urejeno, do rebalansa zaradi tega seveda ne bo prišlo, potrebne bodo določene razporeditve v okviru proračuna, ampak vendarle mislim, da s tem finančnim delom ne bo nobenih težav. Kar se tiče odstopov tajnikov upravne enote Ljubljana, to so tajniki, ki delujejo na večjih okrajnih volilnih komisijah na območju mesta Ljubljana oziroma občine Ljubljana. Tu potekajo ta trenutek intenzivni pogovori, zadeve gredo nekako v pozitivno smer. Jaz si ne bi želel zdaj karkoli prejudicirati ali prognozirati v zvezi s tem. Lahko rečem samo to, da je nekaj teh tajnikov že umaknilo
odstopne izjave, tako da upam, da se bo ta trend nadaljeval in da bomo ta mesta, kolikor je le mogoče, popolnili. Moramo se pa zavedati, da že v preteklosti niso bila vsa ta mesta izpopolnjena, pri čemer je treba izpostaviti, da tajniki nosijo veliko breme dela okrajnih volilnih komisij. Tam je ogromno administracije, ki se ukvarja tako s postavitvijo posameznih volišč, kot na koncu tudi stroški in drugimi vprašanji. Tako da jaz pričakujem, da bomo tudi to vprašanje rešili. Seveda, je pa tako, da vsak dan najdemo kakšno novo težavo, ki jo moramo odpraviti, ampak zaenkrat smo pri tem uspešni. Gospa Kos, vidim, da je vas ta razprava vznemirila. Povejte. Ne bom komentirala. Pogovarjamo se o tem, ali bomo imeli denar za evropske volitve, pa kje živimo? Pa kje živimo? V Sloveniji in Evropi. In nič več. In nič več o tem. Ne, zdi se mi, da veliko krat, ko se pogovarjamo o Evropi in zdaj pred volitvami, se bomo veliko pozabljamo na veliko sliko Evrope. Seveda je pomembno, kakšen bo program, kakšne bodo prioritete, ampak danes, vi ste prej rekli, ne bi zadnje volitve v Sloveniji imele tako visoke udeležbe, če ne bi bilo mladih. In mladi danes že spoznavajo, kaj pomeni grožnja demokraciji. Recimo, zanimivo je, da je bilo zaupanje v EU po eurobarometru, pri merjeno v Sloveniji, v EU vedno višje kot v domače vlade. Še posebej se je to pokazalo v času vladavine Janeza Janše, kaže se pa tudi že zdaj v času Roberta Goloba. Skratka, zaupanje v EU je pri nas vedno večje, kot pa je v domačo vlado. Ena plat. In druga plat seveda je tudi ta. Ni bilo samoumevno, da po padcu berlinskega zidu, tam imamo tudi nekaj veleposlanikov, ni prišlo do vojne v Evropi. Ni pa prišlo do vojne v Evropi tudi zaradi tega, ker se je Evropska unija primerno obnašala. Ni bilo samoumevno, da se bo Slovenija lahko osamosvojila oziroma, da jo bodo priznali leta 91. Pa smo se lahko tudi s podporo EU-ja. Na te velike stvari veliko krat pozabljamo, zakaj je. Povedala bom anekdoto, kako na živce mi je šla naša mama večkrat, nije več med živimi, ko je rekla, vse krize bomo preživeli sam, da ne bo vojne. Ko ena lajna je že bila, pa smo rekli, mama, kdaj pa še bo vojna, dokler se ni potem vojna zgodila seveda. Pri nas, ko smo se osvojili, ko pa se je v Ukrajini začela, pa na srečo mama ni bila več živa. Pomeni, ja, v bistvu ima prav in pozabljamo na to, zakaj je Evropska unija nastala. Seveda so težave, seveda se nismo sposobni pogovoriti o tem, na kak način se bomo migraciji lotevali. Seveda ne ščitimo za evropsko gospodarstvo, ko smo ugotovili, da ni v redu, da pa marsikaj delajo samo na Kitajskem. Ampak se mi zdi, da in spet nazaj k mladi generaciji, oni prepoznavajo grožnjo demokracije tudi v tem, ko se ne znamo več v pravih stvarih pogovarjati. Še gospa Lange, preden nam gospod Zorko, ki ima preštete volivce, pove, kaj se nam bo zgodilo na volitvah. Izvolite. Jaz bi dodala k temu mirovnemu projektu Evrope, to je tej narativi, na katero smo mes pozabili, da smo mes pozabili tudi, da to ni bila edina narativa na začetku. EU, ali pa cel proces evropske integracije, imel že od samega začetka dva elementa. Sicer ne vem, kako človek razloži skupno kmetijsko politiko. Tukaj ni miru na skupni kmetijski politiki. Ali to, da je v osnovi bilo že eno posvetovalno telo, ki se je reklo Evropski ekonomski in socialni svet. Ta druga narativa je tista antifašistična, antinacistična. Preprečiti tistemu delu volivcev, ki so pred vojno bili bolj nagnjeni, da volijo stranke, ki so zelo skrajno desne, da še enkrat postanejo v pogojih, torej se znajdejo v pogojih, kjer mogoče tudi nimajo drugega izhoda. Oziroma, kjer pač se stranke, ki obljubljajo stvari, ki jih pač obljubljajo na skrajni desni, pokažejo kot rešiteljice. In tukaj je temelj skupne kmetijske politike, za katero se je predvsem zauzemala Francija, ki je imela predvojno težave z fašističnimi strankami, kateri glavni volivci so bili pač podeželjani oziroma kmetje. Torej, imamo to drugo narativo
na katero smo vmes pozabili in ki jo mora biti zdaj, se vrača in jo velja obuditi. A se zdi, da prepogosto Evropska unija deluje kot zaščitnica ekonomskih interesov, ne pa tudi političnih. Ko pride do političnih vprašanj, tako kot so bile primer migracij leta 2015, je bila veliko manj enotna kot pa takrat, ko je bilo treba reševati finančni sistem, gospodarstvo, pa se izkobacati iz finančne krize. Dejansko smo začeli, Evropska unija ima orodja, ima mehanizme za delovanje na ekonomskih politikah, oziroma če smo bolj natančni, na politikah notranjega trga, ne dotika se pa pretirano samih ekonomskih politik v državah članicah, na katere se pa začela zelo, v katere se začela pa zelo vtikati ravno v času krize, kar smo tudi mi občutili in tam je tudi padla potem precej podpora EU v Sloveniji. Ta politični del EU-ja, razen te osnovne motivacije oziroma teh dveh mirovnega procesa in bom rekla, demokracije, je bil precej, bom rekla, speč, ne, precej časa in se je dejansko puščal državam članicam, tudi zato, ker obstajajo precejšnje razlike. Da pa tukaj gre za demokratični projekt, pa je absolutno bilo jasno že v 70-ih, ko se recimo so začele odpadati diktature, ko se je začelo širiti na Španijo, Portugalska, Grčija. Zanimivo, če greste takrat brati poročila Evropske komisije o prijavah oziroma o želji teh treh držav, da se priključijo, jih berete, kot da berete danes. Zelo podobno, kot berete danes poročila recimo za določene države Zahodnega Balkana. Skratka, je obstajal ta element varovanja demokracije in temeljnih vrednot, ampak se je EU raven zelo omejeno dotikala tega, glede pač moč držav članic pri tem. In tudi danes mislim, da še vedno to ostaja. Tudi vidite, v svetu so razlike med temi temami, ki jih obravnavajo veleposlaniki in med ostalimi temami, ki jih obravnavajo njihovi namestniki. In je razlika to spoštovanje evropskih ravni, evropskih institucij do suverenosti držav na določenih političnih področjih. Istočnica, ki smo dali gospodu Zorčiču, nas je odpeljala zelo široko, ampak vendarle se selimo spet domov. Gospod Zorko, kaj pričakujemo na domačem prizorišču? Za zdaj ima ena stranka oblikovano listo, tam, kjer ni dilem in ne spremljamo internih bojev za mesto na listi, to je SDS, ostali so še v iskanju kandidatov, morda celo lastne identitete. Zelena stranka, Vesna, bo novinka v tej tekmi, ima nosilca liste. Vemo, da se na domačem prizorišču dogajajo neki pretresi, ki utegnejo imeti učinek na glasovanja za Evropski parlament. Tukaj tudi Ljudska stranka, ki že od vsega začetka zastopa barve v Evropskem parlamentu, ima svojega nosilca liste. Sedaj imamo 4 poslance iz vsakega političnega pola, na naslednjih volitvah jih bomo volili 9. Kam se bo premaknila tehnica? Ja, lep pozdrav še enkrat z moje strani. Če komentiram to z tega stališča, kako se je to dogajalo 2019, ker trenutno res nimamo niti znanih list, niti ne tega, kdo vse se bo udeležil evropskih volitev, niti kaj šele projekcij, potem bi si upal reči, da s kar veliko verjetnostjo sedi vsaj en evropski poslanec v publiki, če se mu ne zgodi primer Brglez, seveda. Je pa trenutno zaposlen z osebnim telefonom, pa ne zaznava priložnosti. V glavnem, en korak nazaj bi se vrnil, ne, vprašanje udeležbe. Pred, ko smo začeli govoriti, ne, to, da mladi, generacija zdaj v večji meri voljo, bo seveda vplivalo na rahlo višjo udeležbo, ki se tudi stopnjuje v tej generaciji, ni pa to dovolj. A ne. Če bi želeli poseči po višjih volilnih udeležbah, oziroma če bi želele stranke, ki nimajo tako široke baze iskrenih volivcev, kot jo ima SDS, kot jo ima NSI, kot jo ima SD, to so designated winners za tistih prvih 5 mest, recimo, potem je treba poseči po 2 zadevah. Prva je seveda ta po učinkoviti kampanji, ki je spet seveda prednost tistih, ki ima vsaj neko osnovo v zvestobi volivcev. To je dokazala recimo leta 2019 Tanja Fajon kot nosilka lista SD, ki je dosegla 20%, ker je bil podvojen rezultat relativno gledano državnozborske volitve, ampak če ga preračunamo celotno deležbe, pa v bistvu uspela spraviti iskreno podporo, spraviti iskrene volivce SD-ja na volišče.
tam je ta stvar obvezna. Ne. Druga stvar je pa seveda stvar percepcije. Ne. Prej sem že omenil, mislim, da ste tudi v Istočnicah poslali, glavni razlog udeležbe na evropskih volitvah je podpora lastnim strankam. To je, lahko rečemo, tudi po domače rečeno, dosti zapečkarski pogled. Ne. Dokler ti razmišljaš o evropskih volitvah kot samo še o enih volitvah, na katere greš podpreti svojo stranko, potem bo deležba takšna, kakršne je, ker je pač to delež tistih skrivnih podpornikov. Skratka, stranke, ki te nimajo, mora delati na te spremembi, bom rekel, kar mogoče paradigme smisla deležbe. A ne? Če razmišljamo spet zelo osko slovensko zaprto o vplivu svojega glasu na rezultat, Slovenija ima trenutno 8 poslancev, ponovno bo imela 9. V Evropskem parlamentu sedi 720 jih bo ponovno. No, tako, ne? Z tega vidika gledano, ni treba biti prav velik matematik, da ugotoviš, da teh 9 poslancev res nima velike vloge. Ampak to velja seveda samo v primeru, če gledaš spet zelo osko slovensko na zadevo. Ker tam se ne glasuje po državah. Tam je pomembno, del katere politične skupine si v tistem parlamentu. Ne? In stranke, ki zastopajo, ki ima to težavo, ne, za iskrenimi voljivci, bi morali po mojem mnenju na ta način spodbujati udeležbo. Torej, glas za nas, govorimo se o novih strankah predvsem, ne, ni glas za našo stranko, ampak je glas za to in to politično skupino v parlamentu. Ta pa, ki ima recimo 100, 120, 130 predstavnikov, tam pa en glas šteje bistveno več kot med 720-imi. Kaj še le 2, kaj še le 3. In to je po mojem način, na katerega lahko te stranke spodbudijo udeležbo in na koncu prispevajo tudi k višji udeležbi. Kar se rezultata tiče, če se vrnem na izhodišče, zdi se, da pač, če bo približno tako ostalo, kot je bilo pred 5 leti, mislim, da ta vodilna stranka v anketah trenutno ima slejko prej zagotovljena, mislim, 2 zagotovo, 3 bi se rekel z veliko vrednostjo sedeža, ne govorim se do SDS. Od tam naprej pa veliko odvisno od list, ki jih še ne poznamo. Ne. SLS je najavila nosilca liste, ne pa še celotnega seznama. En poslanc več daje veliko priložnosti strankam levo od sredine, kjer se je zgodil en, ne vem, kjer besedno zdaj uporabim, en slab moment, pomilo rečeno rekel, za stranko SD. A ne. Ta stranka bo zelo, zelo težko posegla po ponoviti rezultata z 2019. Ne. Tisti bi ne samo, da je bil drugačen čas, drugačen kontekst, pa da ni bilo te afere, ki je zdaj prisotna, ki je dejansko posegla zelo globoko v iskreno podporo te stranke, ampak je bila tudi takrat zelo uspešna kampanja Tanje Fajon, to treba poudariti. Imamo Vladimirja Prebiliča, ki se je najavil, ki je na predsedniških volitvah dosegel zelo dober rezultat. Takrat sem trdil, da če bi tista kampanja trajala še 2, 3, 4 tedne, da bi mogoče celo lahko posegel v boj, resen boj za drugi krog. Ta bo po mojem resen igralc. Tako da prostora je pa tle še kar veliko. Še to, 2019 smo bili prvič priča situaciji, ko je bilo razmerje levo, desno od sredine pol-pol. No, z zelo veliko gotovostjo lahko napovem, da letos ne bo tako. V redu, hvala lepa. Morda je na tej točki priložnost, da še vas povabimo k besedi ali vprašanjem. Že vidim eno roko, ja, kolegica Sandra Krišelj, nisem pa izdal, da moraš priti sem, ker nimamo mikrofona za publiko, tako da... Imamo, se upravičujem. Ja, Sandra Krišelj, Radio Slovenija. Prej se je gospa Marta Kos začudila, ali bomo dali denar za evropske volitve. Jaz bi se pa kar na to navezala in sicer bi gospoda Zorčiča vprašala, kako bo letos z tiskovnim središčem na dan volitev. Namreč, kot smo slišali, denarja za to ni ali ne bo in nas pa zanima, ne, kako bomo mediji lahko dobro in verodostojno opravili svoje delo na volilni večer. Hvala. Ja, v okviru pogovorov za pridobitev zadostnih sredstev za izvedbo volitev smo se pogovarjali tudi o racionalizaciji. V preteklosti je Državna volilna komisija krila stroške medijskega središča UKOM-u in sicer v znesku 50 000 evrov. O tem smo opravili pogovor tudi na Državni volilni komisiji in smo pravzaprav prišli do nekega enotnega mnenja, da mi seveda medijsko središče podpiramo, ampak bo tokrat organizirano na Državni volilni komisiji, ne v Cankarjevem domu, ker je pač strošek prevelik.
Če bi se pa seveda našel kdo drug v okviru vlade, ki je pripravljen financirati ta strošek, pa seveda smo pripravljeni pri tem sodelovati. Še kakšna roka? Test. Ja, hvala lepa, Aleš Hojs. Torej, najprej moram reči, da seveda nisem pričakoval, da bomo danes tudi tukaj poslušali Janezu Janši, pa nas gospa Marta Kos ni razočarala, ne? Tudi danes je bil upleten. Druga stvar, ki bi jo rad povedal, to je najprej mnenje, potem pa vprašanje, to je pomembno zelo za mlade. Glejte, dejstvo je, da pravzaprav se tudi v Evropi že dogaja to, kar se dogaja na nacionalnih ravneh, posebej v Sloveniji, da ne odločajo tisti, ki bi morali odločati, ampak odloča druga, tretja linija. Torej odločajo evropski uradniki, ne komisarji. V velikem meri ima Evropski parlament še to moč, da odloča, zato je seveda zelo pomembno, koga bomo v Evropski parlament izvolili. Torej, poznate proceduro, poznamo trialoge, vemo, kako se odloča, zato seveda lahko Evropski parlament nekaj pospeši ali pa nekaj ustavi. Zato je seveda bojazen tistih, ki jih skrbi, s kom bo sodelovala, po moji oceni, največja stranka tudi v prihodnje, torej Evropska ljudska stranka, za leve stranke seveda še kako upravičen. Torej, da odločajo levi uradniki, dokazuje tudi današnji posvet. Če odmislim gospoda direktorja pa gospod profesorca, imamo danes tukaj predstavnika dveh, jaz temu rečem, levo orientiranih oseb. Torej, za gospod Marto Kos, pa sva že v preteklosti sodelovala, ne bom, ker bom pač gentleman, ne bom zgubil besed, gospod Zorko je pa, kot veste, dolgoletni levi propagandist, po moji oceni ne merilec javnega mnenja, ampak ustvarjalec javnega mnenja. Ampak pustimo to ob strani. Imam se vprašanje, lahko prosim na vprašanje. Imam vprašanje, tako je. Vprašanje pa je za direktorja Državne volilne komisije. Mislim, da smo lepo slišali, da je ena od osnov seveda demokracije to, da verjamemo v volilni rezultat. Torej, če ne verjamemo v volilni rezultat, mislim, da imamo zelo, zelo veliko težavo. Problematiko od tega sodelovanja sodnikov na teh evropskih volitvah smo rešili in vkolikor bo celotna politična scena, zato je zadeva rešena v dobrem mesecu. Stranka je vložila zakon, ki seveda ne zapoveduje več, da morajo v teh komisijah sodelovati sodniki. Po naši oceni je povsem dovolj, da tam sodelujejo univerzitetni diplomirani pravniki s strokovnimi izpiti in vkolikor bi sodniki še nadalje ustrajali pri tej grožnji, da ne bodo sodelovali, je ta rešitev po moje popolnoma pod streho. Druga stvar, ki pa je po moje izjemno pomembna in tukaj bi prosil vas, direktor, za vprašanje, za odgovor, pa je, ali boste podprli predlog, ki bo vrnil volišča, ki so bila v preteklosti ukinjena, torej število volišč nedvomno vpliva na volilno udeležbo, torej če morajo ljudje hoditi 15-30 km stran za to, da volijo, ali pa če imajo volišče v svoji osnovni šoli ali pa v krajevni skupnosti, kot vemo, so bila ta volišča v veliki meri ukinjena. Drugič, ali boste prisluhnili predlogu, da se na predčasnih volitvah po dnevu, ko se voli, torej vsak dan posebej, zadeve preštejejo, arhivirajo in ne objavljajo. Ampak s tem seveda nekako odvržemo kakršenkoli sum, kaj se dogaja z volilnimi skrinicami, recimo v teh prostorih, za katere niti ne vemo, ali jih čuva Jankovičeva varnostna služba, ali jih čuva kdo drug, kot veste, so zapečatene v nekem prostoru in se jih ne odpira od srede do nedelje, torej po naši oceni je to zelo velik premik k transparentnosti in poštenosti volitev. In pa tretja, še bolj pomembna stvar, vsi poznamo zaplete v ob zadnjih državnozborskih volitvah, kjer so se tisti, ki so bili izvoljeni, imensko kar menjali iz ure v uro, torej nismo vedeli, kdo pravzaprav na koncu je izvoljen, ali boste dopustili oziroma sprejeli predlog, da se naredi neodvisna forenzična revizija IT programov, ki nekako podpirajo volitve. Mislim, da je to zelo pomembno, to bi v bistvu dal tudi neko transparentno sliko v tem, da dejansko imamo program oziroma imamo programe, ki odražajo dejansko volilno voljo. In zaključim s tem,
to, kar sem govoril o tem, da vodijo Evropsko unijo levi uradniki, je empirično dokazano. Pojdite na spletne strani, pogledajte, kakšni so bili rezultati nacionalnih volitev v Bruslju, torej v tam, kjer volijo te predstavniki, in boste ugotovili, da so rezultati teh volitev po katerikoli državi pogledati popolnoma nesorazmerni s tistimi rezultati, ki jih ljudje dajo v domačih državnih okoljih. Hvala lepa. Hvala za vprašanje. A mi dovolite, sam jaz moram nujno odgovoriti na insinuacijo. Ja, izvolite. Gospod Hojs, vaša izjava, da sem jaz levi propagandist, je toliko argumentirana, kot če bi nekdo rekel, da sem podpornik vaše stranke, samo zato, ker sem izbral rumene nogavice danes. Hvala. Gospod Zorčič, izvolite. Ja, hvala za besedo. Torej, kar se tiče predčasnih volitev, moram reči, da to je eno izmed, govorim o seveda na področju Ljubljane, to je eno izmed vprašanj, katerega se Državna volilna komisija lotila že v preteklosti, tu so se precej kresala mnenja. Zdaj, naša primarna skrb je predvsem zagotoviti, da volitve v Ljubljani na voliščih sploh bodo. Moram reči, da so se v zvezi s tem že sprejemali določeni dogovori, glede najema prostorov in podobno, tako da pričakujem, da tu nekih posebnih sprememb ne bo. V prihodnje pa sem tudi že sam opravil pogovore, tudi z načelnico upravne enote so se o tem pogovarjali, ali bi seveda bilo možno spraviti predčasne volitve nazaj na volišča, kjer so bila v preteklosti. Namreč takšna ureditev, kot je sedaj, ni najbolj v skladu z zakonom, tako da s tem se bo, upam, da že, ne vem, zdaj se napoveduje najprej referendum po evropskih volitvah, da se bodo takrat že prišlo do jasnega odgovora, kako s predčasnimi volitvami naprej. Kar se tiče štetja glasov, tu je zakon jasen, tu nimamo nekega manevrskega prostora, skrinice se odprejo, potem ko se volišča zaprejo in se takrat vse prešteje, glasovi po pošti, potem naslednji dni in tako naprej. Tako da, kar se tega vprašanja tiče, je seveda potrebno predvsem zakonodajo, za katero ugotavljam, da je nekoliko presplošna v določenih delih mogoče tudi spremeniti. Je pa res, da so se volivke in volivci navadili na predčasne volitve in da je potrebno to vprašanje mogoče prav iz tega vidika, ker so vse bolj obiskane, rešiti nekoliko bolj konkretno. Kar se tiče samega varovanja skrinic, glede, to je na strani Državne volilne komisije, da mogoče določi drugačen režim, ampak jaz mislim, da takšen, kot je bil, ne vidim nekega suma, da bi bil kakorkoli kompromitiran. Seveda je pa vedno možno zadeve tudi izboljšati, tudi v soglasju s člani Državne volilne komisije, ki prihajajo praktično iz vseh opcij. Naslednje vprašanje. Kar se tiče IT revizije, lejte, mi smo na Državni volilni komisiji po mojem prihodu že pripravili en čist, v pomoč program znotraj Excela, ki nam pomaga izračunavati glasove. Ta program bo za preverbo tistega osnovnega programa, ki je ta trenutek še v izgradnji in se imenuje ISDVK. Skratka, pri evropskih volitvah je temeljni izračun mandatov relativno preprost. Uporabljamo Dontov sistem, število glasov se deli najprej za ena, potem dva in tri in tako naprej, potem se te količniki postavijo po velikosti in moram reči, da nekdo, ki ugotovi, na kakšen način se te glasovi izračunajo, lahko sam te glasove izračuna z znanjem osnovnošolca 8. 9. razreda. Je tako preprosto. Ali ima formula kakršnekoli pomankljivosti ali ne, bomo seveda lahko ugotavljali tudi na samih sejah Državne volilne komisije. Jaz sem rekel, da bo ta program na voljo vsem strankam, vsem zainteresiranim, da bodo lahko to pogledali. Kar se pa tiče samega ISDVK-ja, torej našega informacijskega sistema, ki je, kot sem omenil, še v nadgradnji, nadgrajujejo trenutno izračun poslancov iz 8-9, ampak lejte, takšno je bilo zatečeno stanje. Ta sistem pa ima po osnovni pogodbi tudi možnost, da se ta del kode programa, ki se nanaša na sam izračun in formulo, objavi.
Zdaj, ali bomo to naredili ali ne, mislim, da naj bo to odločitev državne volilne komisije. Jaz si težko predstavljam, zdaj, če je to v nekem, ne vem, programskem jeziku, nekem JavaScriptu ali kjerem drugim jeziku, ali bo to lahko en običajen, navaden državljan znal prebrati. Vsekakor pa za strokovno javnost bo to vedno na voljo. Test. Dobar dan, Breda Kutin, Zveza potrošnikov Slovenije. Jaz pravzaprav nimam vprašanja za vas, bolj pa en kratek komentar. Zveza potrošnikov Slovenije kot nacionalna potrošniška organizacija praktično se aktivno vključuje v evropske volitve, odkar imamo v Sloveniji pravico voliti na evropskih volitvah. Eden od razlogov ali pa zelo pomemben razlogov, da se vključujemo, da delamo, da sploh lahko delamo, je naše zelo aktivno članstvo v Evropski potrošniški organizaciji. In skupaj pripravljamo izhodišča in to, kar ugotavljam zdaj skozi vsa ta leta, veste, jaz sem v vodstvu te organizacije od leta 2004 in ugotavljamo, da imamo v Sloveniji zelo velik problem razumevanja, kaj varstvo potrošnikov sploh je. Mislim, da bi ga, jaz sem ga pred mnogimi leti definirala kot pravice potrošnikov v vsakodnevni uporabi. In pozabljamo, da je vsak od nas potrošnik, ker pač v neki funkciji smo potrošniki vsi. In tega, kar se je skozi ta obdobja, ko se je morda videli, da se malo dviguje, potem se je pa spuščalo, je razumevanje, kako te pravice uveljavljati, kako jih zaščititi, kako obravnavati posameznika kot aktivnega državljana, zaradi tega, ker se dost prevečkrat dogaja to, kar smo od udeležencev na okrogli mizi slišali. Ja, veste, to je un Brusel, ne? In jaz kot aktivna, mislim, kot tako bom rekla, zaposlena ali pa dovolj stara, vem, da smo zamenjali en B za drug B iz Beograda v Brusel. Z veliko razliko, da v Beogradu smo bili mi kreatori, v Bruslju smo pa slabi posnemovalci in še tem, kar prepisujemo, se zgubi s prevodom. Brez razumevanja, zakaj bi morali imeti aktivni glas pri zelo ključnih vprašanjih. In tu smo mi dejansko poskušali, ampak seveda bomo še, kako pravzaprav predstaviti, da se več kot 90% zakonodaje, pravice iz zdravstvenega varstva, pa sistema seveda ne, čeprav to ljudi zdaj zelo bolijo, ampak številne druge oblikujejo v Bruslu. Naši poslanci, tu bi pa izkoristila prvi korak, imeli bomo seveda še posebne dogodke, kako, kaj pravzaprav pričakujemo od naših evropskih poslancev, pa potem, ko pogledamo, v katere delovne skupine se razporedijo, veste, na prste ene roke, v vseh teh mandatih lahko seštejem tiste, ki so bili aktivni za državljane, za posameznike. So pa seveda v različnih drugih telesih. In samo toliko še, ne, saj vam kradem čas, zaključujem, ampak zares zelo težko je potem tudi ljudem predstavljati, kaj se pravzaprav v Bruslju dogaja. Seveda, tako bom rekla, če bodo naši evropski poslanci znali povedati, zakaj nekaj hočejo, pa se potrudi, da se bo ta glas slišal, se bo tudi v tako velikem parlamentu slišal. Ampak tu bi se morala nekaj bistvenega več spremeniti. Zato in tukaj tudi mi računamo na mlajšo generacijo, ki razume, da če hočeš, da se kaj spremeni, moš tudi sam za to ga nekaj narediti. Hvala lepa za besedo, pa se oproščam, ker sem sam komentar dala. Hvala lepa za vaše mnenje, gospa Kutin. Na te točki bomo morali zaključiti, če je še morda kakšno vprašanje med mladimi... Ne, hvala lepa. Če je še morda kakšno vprašanje med mladimi, ki bodo prvi šli na volitve, bi še to izkoristili, sicer pa moramo naš čas pregnati. Boro Cigale, Mladinski svet Slovenije. Bi pa samo imel eno vprašanje. Ste napovedali višji rast udeležbe mladih. Čemu se to pripisuje? Kaj bi mi kot Mladinski svet lahko prispevali, da bi bila participacija mladih še večja? Če imate kakšno mnenje? To je mogoče stvar za malo poglobljeno sociološko študijo, čisto zelo preprosto, gre pa za razlike v generacijah. To je najlažje s tem pojasniti.
generacija, predhodna generacija, se pravi milenici, generacija Y je odraščala, oziroma, to so, če mogoče še to povem, ja, to so ljudje, ki so bili rojeni po letu 80, pa nekje do leta 95. To je generacija, ki je doživljala puberteto oziroma se začela same sebe zavedati, tudi bolj, a ne, v času, ko je razpadala ena država in nastajala druga država. To je bil en čas, kar nekaj let brez jasne pripadnosti vrednotam, sistemom in tako naprej. A ne. Takrat so se pač mogli zateči k nečemu, čemur so se lahko, stvari so bile take, da so na koncu dneva ugotovili, da morajo sami zase poskrbeti. In zato je bila tudi participacija povsod, ne samo pri volitvah, nižja. Pri tej generaciji, ki zdaj prihaja, je drugače. To je prva generacija, ki se je rodila ali pa vsaj, bom rekel, odrasla v tej državi. A ne. Tako da gre za druge vrednote. Jaz dostkrat opažam podobnosti med to generacijo in med generacijo X, to se pravi, jaz kot foter, pa generacija Z, ki prihaja, ne, nek generacijski most se tle vzpostavlja. Ne. Tako da treba se obrniti na, oziroma pogledati, kaj so ključne vrednote, ki jih ta generacija ceni. Se pravi, to ni več v takšni meri individualizem, kot je bil med milenici. Tle je veliko več pripadnosti kolektivnim idejam, solidarnosti in tako naprej. In tudi izvira ta večja želja, oziroma večje izražanje participacije. Ne. Hvala lepa. Na tej točki bomo počasi zaključili, če še morda kakšna zaključna misel v strani koga od naših sogovornikov. Izvolite. Hvala lepa. Jaz bi se odzvala na en stavek gospoda Hojsa, in sicer, da odločajo drugi, tretji rang birokratov. Pa si bom vzela 2 minuti. Rekla, ni nov mit, ali pa tudi mogoče ni mit, ampak mi dovolite, da naredim en lok od tega, kaj so naloge komisije in kaj so naloge Evropskega parlamenta, nacionalnega parlamenta in na zadnje vseh nas, tem, ko gremo na volitve in smo tudi bolj sicer aktivni v demokratičnih procesih. Torej, iz različnih razlogov, in najprvi je tisti, ki govori o enakosti držav članic, je Evropska komisija tista, ki je res dana naloga, da pripravi prve osnutke predlogov, ki jih potem parlament in svet sprejme tako kot zakon. Enostavljeno povedano, zakon. Pri tem ni popolnoma brez kontrole, ti problemi niso neznani in zadnjih 20 let dejansko se vedno več govori o tem, da pa komisija mora biti ni le ne tako nepristranska in ni toliko strokovna, kot se je verjelo, da je mogoče v 60-ih in 70-ih. Zaradi tega so se uvedli novi mehanizmi in tudi zato vidite, da je parlament dostikrat zelo kritičen do komisije in ne nazadnje ima tudi mehanizme, s katerimi proučuje podlage, na osnovi katerih komisija pripravlja zakone. Ampak, če smo odkriti, predvsej tega dela, ki ga komisija naredi, bi sicer morali narediti doma, ampak iz razlogu še enkrat blaginje, enakosti držav, varnosti, strokovnosti, se delajo v Bruslju. Si predstavljate, da bi mi v Sloveniji in 26 drugih držav članic zdaj pripravljali svoj zakon o umetni inteligenciji. Pač, iz različnih razlogov imamo eno osnovo, ki pa se potem pogaja. In pogaja se med parlamentom in svetom, pri čemer je osnutek poslan tudi nacionalnim parlamentom, ki lahko povejo svoje, in nacionalni parlamenti so tisti, katerim je nacionalna vlada odgovorna pri tem, kaj dela v Bruslju. In tukaj se meni zdi, da to je težko delati, to je ogromno dela. Zdaj treba ta akt o AI oziroma umetni inteligenci dejansko proučiti tudi v Sloveniji in se kritično do njega opredeliti, sodelovati s civilno družbo, ki tudi raziskave kaže, da se slovenska dost manj sodeluje na evropski ravni med pač predstavniki interesov, da se dejansko oblikuje pač potem ta nacionalni interes in da se lahko kritično do vlade, do komisije in z aktivnim delom v Evropskem parlamentu deluje. To ni enostavno. Dejstvo je, da če želimo biti zelo aktivni v EU na katerikoli politiki in dostikrat zdaj govorimo o zunanji politiki, to zahteva absolutno predanost in aktivnost in razumevanje, da to so teme, ki vplivajo na naše življenje in da so to teme tudi naših parlamentarcev tukaj. Tako da ni lahko, je pa možno. In ideja je, da se tako dela. Ne? Še kakšno misel zelo na kratko, prosim, ker nam signalizirajo. Res sem vesela, da je Slovenija članica Evropske unije, ker je vprašanje, ali bi se lahko tako zelo odprto pogovarjali o enakosti spolov, o istospolnih ljudeh, o človekovih pravicah, če nam bi vladali izključno desni populisti in ne bi bilo Bruslja.
Poleg tega, gospod Hoj, zakaj sem omenjala gospoda Janeza Janšo? Zaradi tega, ker je se zapisal v slovensko zgodovino kot tisti predsednik vlade, ki je dosegel najnižjo stopnjo zaupanja v vlado, to je 9% po zimi 2021. Eurobarometer. Vedno so vsega krivi drugi. In zelo sem vesela, da smo v EU-ju tudi, ker spoštuje različnost in spoštuje dialog. Ko se bomo lahko tisti, ki smo ožigosani za leve, in tisti, ki ste desni ali kakršnikoli ste že, normalno pogovarjali o naših stališčih, potem bomo, ja, brez poniževanja, seveda ne. Tako da, ja, hvala Bogu, da smo v Evropski uniji. Hvala vsem udeležencem današnje razprave, hvala vam, ki ste prišli prisluhniti, hvala za vsa izražena stališča, mnenja, za vprašanja. Hvala tudi pisarni Evropskega parlamenta za organizacijo tega dogodka pred volitvami. Sedaj pa lahko nadaljujemo še debato tudi neformalno ob v zaodrju. Hvala še enkrat in lepo zdrav.